Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojem kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi. Danes začenjamo še v istem mesecu kot pa v prejšnji epizodi, in sicer julija. Bo pa naša prva naloga, mislim, da sledila v avgustu, če si pogledamo tule na world mapi. In gremo pod growth, vidimo, da je polje 41 naslednjo, ki bo pripravljeno za žetje. Ampak ne bomo pa začeli današnje epizode z žetjem tega polja, zaradi tega, ker imamo nekaj opravkov še v vinogradu, ki smo ga zelo pred kratkim postavili. Bolj natančno, glede na to, da je poletje, moramo celoten vinograd zmulčati in pa prekultivirati, ker je tule trava vmes že kar velika, pa tudi pognojit ga ne bi bilo šlo, to je pa zdaj treba pogledati na soil composition strani. O, mogoče, evo, gnojit ga ne bo treba, očitno je že napolno pognojen, zanimivo. Ampak še vedno nam ostane mulčanje in pa kultiviranje, za kar bomo mogli zaleti najprej v trgovino in kupiti par novih mašinerij. Če si najprej pogledamo used machinery, imamo neke tillerje, elektronski oziroma električen telehandler in pa še neke manjše traktorje in druge zadeve, kar nam zelo ni glih najbolj v pomoč oziroma nič od tega ne rabimo. Bomo pa zdaj rabili naslednje stvari že letos za grozdje. Najdli bomo tule med paketi, grapes, evo, traktor imamo, harvestera ne bomo kupili še zdaj. Tudi tole že imamo za prunat oziroma ali prunat, whatever. Potem imamo tole veliko prkolco, tegale Mercurija za gnojenje ne bomo kupili, zaradi tega, ker bomo namesto umetnega gnojila uporabljali domač proizvod, ki ga nam zdaj delajo krave. Potem imamo pa še tole TMC kancela in pa AgriSemov mali kultivator. Itak sta relativno poceni, niti 10.000 evrov ne bomo dali za oba dva skupi. Bom pa zato, kot rečeno, namesto tegale gnojilca oziroma sprejerja, šel tule pod Max Spreaders ali Manure Spreaders in kupil tegale najmanjšega, ki je primeren tudi za vinograde, ker je zelo ozek in ima 5 kubikov placa in tole bi bilo za prihodnje leta za gnojenje našega vinograda zelo super. Vse to bo seveda treba pripeljati na farmo, tako da zdaj bomo pa mislim, da prvič po 28. epizodi, ko smo tegale malega fenda kupili, ga dejansko tudi zaštartali in se z njim odpeljali po vse te male priključke, ki jih rabimo. Edino verjetno bo mogel en traktor še iti z mano, zaradi tega, da prepele tisti manure spreader. Ok, tale fend traktorček je pa dost manjši kot karkoli drugega, kar imamo na kmetiji. Sploh glede na to, da zdaj imamo že 400 plus konjske traktorje, tale je pa samo 100 konjski. Ampak itak, mislim, da eden izmed najmočnejših, če ne kar najmočnejši, za svojo kategorijo, za vinograde, tako da je več kot dovolj za to, kar ga mi rabimo. Mi se bomo tegale lotili na ta način, da bomo mulčar priključen v spredi, kultivator pa v zadi, zaradi tega, ker mulčaš lahko tudi naprej, medtem ko kultivirati ne moreš v obratni smeri, ker ne bi s tem nič dosegel. Da se še obrnem in priključimo kultivator. In lahko že gremo na farmo. Zdaj pa to kar taka dolga zadeva, sploh glede na to, koliko je traktor in vsi priključki ozek, kar hecno zgleda. Jaz bi rekel, da začnemo kar na tistih čista daljših vrstah tam vzadi in se potem pomikamo proti tem krajšim vrstam. Moram pa jaz malo naštudirati, kako to deluje. Mislim, da rabim mulčati samo vmes, ali bi mogel natati ta zadnji vrsti tule po zunanji strani tudi. Amin, lahko probamo, pa bomo videli, kak bo na koncu rezultat. Da damo ene timelapse tegale mulčanja in kultiviranja skupaj usekati. Evo
nas, pa smo fertik. Sicer je vzelo, ja, bomo rekli kar nekaj časa, ampak vse je končano. Tule vidim, da ja, tam, ko sem dejansko umetno travo pofarbal, pri terraformingu se zdaj pozna takale grda tekstura običnega kultivatorja, namesto takale, kot je navadna za dejanski vinjard, ampak dober, bomo že preživeli te grdo, tudi ne zgleda tule na robovih. Tako da, to je to. Mislim, da enkrat na leto, če to naredimo, bi moglo biti več kot dovolj. Torej, lahko zele z tega lependiča z vsemi priključki zapeljamo direktno nazaj pod streho in ga parkiramo. No, tega lefenda za mal manj časa, kot priključke. Priključke bomo verjetno rabili šele čez eno leto, medtem ko ja, bo fend prišel prav že precej prej. Mogoče bomo z njim laufali tole veliko prekolco. Če pa ne, pa zagotovo vsaj pruner, ki ga imamo tule zraven. Pač pa jaz si bom kar tule zaparkiral tale moj plužilec za sneg, zaradi tega, ker ga itak ne rabimo res pogosto. Je pa to, kar se tiče julijskih opravkov, se mi zdi dejansko nič drugega ne rabimo narediti in moramo počakati, da polje 41, tako ko se seveda tole shrani, postane ready to harvest. Tole imamo vse pognojeno, tako more biti, ne, crop types, mene zanima growth, ja, še vedno je na zeleni. In lahko pogledamo dejansko tudi tole, soil composition, vključimo tale mulč sekcijo. In zanimivo, da to ne kaže mulčt. Verjetno zaradi tega, ker sem takoj po mulčenju šel čez kultivatorjem in zaradi tega ne kaže. Ampak mislim, da je to v redu, da je to pravilen postopek, kar smo zdaj naredili. Zdaj pa se sprehodimo do naše hiše, kjer bomo šli spat do avgusta. Avgusta pa nas čaka potem naslednja žetev. Gremo se zbuditi kar ob 7 zjutraj, zato da bomo čim prej poštartali. In pričakal nas je en tak lep avgustovski dan, že zjutraj zelo sončno in zgleda bo čez cel dan sončno. Preden začnemo, mogoče pogledamo used machinery. Zdaj te mesece moram biti pa res dosleden pri tem, ampak ja, nažalost ni nič pametnega. Imamo še eno tole 6-kubično prikolico za grozdje in pa še en high dump bucket, ki ga pa tudi ne rabimo, ne. Prikolico sem jih prej kazal, da jo že imamo in ne rabimo še ene. Moramo pa zato iti zdaj do našega kombajna in začeti žetov. Srna. Že od julija je bil tukaj pripravljen kar direkt na polju, tako da dajmo ga prežgati, odklopiti header, malo se bom zapeljal naprej. In potem rekverc ja, v napačno smer najprej, potem pa v pravo, da priključimo vse skupaj. In nas že čaka drugi timelapse danes. Danes je veliko timelapsov, ker se ta dela večinoma taka, ki so najbolj primerna za timelapse. Ga bo treba potisnati takle, da se bom pa lahko lažje priključil. Kot ponavadi s takimi polji, ja, malo sem sosedo zapelil polje, pa ne bo tako hudo, bomo vse skupaj unfoldali cel kombajn in potem naredili prvo linijo ob robu in potem šli po dolžini. Pa smo zaključili še z enim poljem, vmes je, ja, tamle sem kar nekje izklapljal tale moj straw swath, ampak to ni tak težavno. Dajmo tole zdaj pipe out, zato da še spraznimo ves preostanek v fenda s prikolco. 29.500 litrov imamo tukaj noter, pa še koliko smo imeli zdaj v kombajnu, zdaj sploh nisem pogledal, ne 5.000 litrov mogoče, ki je dosti več, verjetno ne. Ampak več kot 35.000 litrov pšenice, to pa je kar v redu izkupiček in tudi, če bomo iz nje delali moko ali pa slučajno porabili to kot hrano za piščance, imamo v vsakem primeru tega le zadost, da se ne rabimo sekirati. Da vidimo, mogoče celo presežemo, evo 90%, 34.000 20 litrov, torej je bilo 4.500 litrov približno še v kombajnu. Tole bom zdaj kar odpeljal pa stresil v silos.
proizvodne moke iz tega ne bomo štartali, kot rečeno, bolj zaradi tega, da bomo imeli tole kot rezervo za piščance. Poleg tega pa itak je v bakeryju tam še velik moke na zalogi in ne moremo niti nič prodati, niti ne rabimo nove moke še nekaj časa dobaviti, tako da bomo tole kar stresli tule v silos, wheat, evo. No, jaz pa lahko jaz pogledam, kake so kaj naša stanja, vsaj kar se zalog tiče produktov. Barle imamo 32 tisoč litrov, pri tem, da piščanc moramo že danes nahraniti. Oziroma no, vsaj ene moramo nahraniti, druge niti ni treba, druge imajo še veliko prostora. Moramo pa obojnim umaknati jajca, ker tu pa bodo že v roku enega meseca imeli kar zafilano vse. Pol pa seveda, pred njim gremo naprej, krave so spet, imajo 47 tisoč litrov mleka in skor nič hrane. Tega mleka je res ogromno, tako da bi mogli razmisliti, da ga bomo še kam drugam dobavljali kot v samo eno tale production chain, ki jo imamo dairy, ker dobro, sicer imamo še veliko kapacitete, ampak se mi nekak zdi, da mi hitreje mleko proizvajamo pri kravah, kot pa ga tule ponucamo. Tako da, če bomo kdaj imeli kak overflow mleka, bomo pač ali prodajali samo mleko, ali pa kupili še en dairy. Tako da, bomo videli, kak bo s tem. Drugač pa, ko glih o tem govorimo, zanima, kak je kaj z dairyjem, kak so kaj produkti, a to se kaj spona, a to že kaj imamo, kje sploh to je. Evo ga, tule imamo spon plac in nekaj smo dejansko že dobili. Eno paleto čokolade, tri palete sira, v bistvu dve paleti čokolade in tri palete sira, ni slabo. Mislim, da se sir prodaja septembra, tako da če bomo danes napredovali do septembra, lahko že prvo rundo prodamo, da idemo cheese. Septembra najvišja cena 5800 evrov, tudi zelo je v bistvu že cena okoli 5800, tako da upamo, da bo še toliko višja takrat. Ampak zdaj se lahko itak vrnemo na farmo, zato da pospravimo vso mašinerijo, ki jo imamo domov. Evo tole, čekaj, se je ožgan, ja. Prvo damo pipe in, potem bomo unfoldali ali priključek, ga spustili na tla in se lahko odpeljamo nazaj na farmo. A je to zadnja žetev, ko ima tale kombajn letos? Meni se zdi, da. Ja ne, pa sem se zmotil ali pač. Ja, sem se zmotil in sicer polje 51 so še sončnice, tako da to prije na vrsto oktobra. Kmal bomo pa imeli tudi delo z žetjem sugarcane, kar zna biti zelo zanimivo. To bomo spet rabili ene velike mašine najeti vse za to. Če bomo hoteli sploh delati, ali trailer nekaj poskakuje, ne vem kamo je. Tale header bomo zdaj pustili, ja verjetno kar tukaj ko ponavadi. Noter pod streho, to je še edini tak res dolg implement, ki ga tule sploh puščam pod streho, zato da ni čisto zuni. Kombajn bomo pa postavili na standardno mesto, nekaj mesecev še ima zelo, da se spočije od vsega tega trenutnega žetja in da se pripravi za nove zadeve v oktobru, torej sončnice. Zdaj pa mislim, da je to vse, kar imamo avgusta zadelati, verjetno bo podobno kot lani se ponovila ta izkušnja oziroma ta scenarij, da bomo imeli avgusta, pa takle ful malo zadelati, okej, nekaj požeš in je to, medtem ko oktobra, ko se bo pa delal sugarcane, se bodo delale sončnice, se bo delalo grozdje, ki smo ga, mislim, da sadili glih v takem času, da ga bo treba oktobra žeti, takrat bomo imeli pa še preveč dela. Ampak itak tole še ni to za avgust, prvo bi jaz malo preveril tole sugarcane, ki izgleda zelo lepo, taka tropska zadeva, skor se mi zdi, da ja, ne paše glih najbolj v to severnoameriško podeželsko okolje, glede na to, da to je taka zelo južnoameriška vrsta, oziroma more rast bolj v toplih krajih. In ja, s kravami imamo zelo še nekaj dela in pa s piščanci, tako da samo živalski opravki nas čaka še v avgustu. Prvo gremo umaknati jajca piščancem, zato da se bodo lahko do novembra, ko je spet čas za prodajo, vsa na novo lepo sponala, ker imajo zdaj že kar zaloge. Pa tudi piščance moramo še nekaj hrane prinesti, da s tem bo še nekaj dela. Tole lahko pustim kar tu. Pri vsakih piščancih tri palete in ena, ki še ni povsem dokončana. Zdaj bom jaz skočil kar v fenda. S tem mislim ta velikega fenda, ki je tule priključen na prkolco. In lahko gre kar malo rikerc, dosujemo malo barlija noter, oziroma ječmena. Takle 32 tisoč litrov ga imamo. Pa bom top-upal oba piščanče kupa, tako da približno ne praznat. Samo stop loading, tako. Zdaj sem skoraj bil tako pameten, da bi naenkrat supal noter ječmen in ga ven trosil na drugi strani, ker je pa to zelo učinkovito, res.
Od tega, kar sem si zelo dal v prikolcu, bi moglo še kar nekaj ostati, tako da če vse porabijo, pol zna biti nekaj narobe. Aha, to so tisti piščanci, ki so že imeli veliko hrane, oni ta drugi tamle pa je niso dobili toliko. Da moramo zdaj poskrbeti bolj za njih. Celih 6000 litrov je ostalo. To ni niti tako malo, tako da fajn, da čim več ostane, da imamo zalogo čim večjo. Itak manj, ko piščanci pojejo, boljše, ker potem hrana zadošča za dlje časa. Zdaj pa tule bomo unloadali preostanek in prikolco pospravili. Zdaj sem razmišljal, da bi glede na to, da smo avgusta in se avgusta sadi kanola že lahko, avgusta in septembra, sem razmišljal, bi kako polje lahko posadili s kanolo, glede na to, da vsako leto malo menjamo, enkrat so sončnice, enkrat je kanola, zato da je naša oljarna vedno zasedena vsako leto. Ampak ja, potem ugotoviš, da za 116 tisoč evri, ki jih imamo trenutno, ne moreš kaj dosti narediti, plus treba računati, da bomo v roku enega meseca oziroma dveh mesecev, če smo natančnejši, imeli en ogromen minus, ker bo treba kupiti ali pač najeti, bomo še videli, kaj bo boljša izbira, kombajn za grozdje in vse ostale zadeve za to potrebne, pač kako novo produkcijo in vse, tako da kupovanje novega polja zelo res ni najboljša ideja. Posledično tudi soj, posledično tudi kanole letos ne bomo sadili. Bom pa zdaj skočil jaz v tovornjaka in bomo šli odpelat mleko nazaj do dairyja, zaradi tega, ker je treba vse skupaj prekonvrtati v sir, maslo in pa čokolado v tem primeru. Zato, da bodo ostale produkcije lahko delale naprej, tako kot je treba. Pa gotovili smo, da imamo že kar nekaj mleka tudi v sami prekolci. Tako da tole bo treba najmanj dvakrat pela. 32 tisoč litrov imamo kapacitete in pri kravah je ostalo še 30 tisoč litrov dejansko. Dve polni furi imamo zelo za zvozit. Pa naredimo lahko dejansko še en hiter timelapse iz tega. Danes velik timelapse, ampak imamo samo taka dolga dela. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Sem bil skoraj malo presenečen, da je dejansko lahko dairy vzel vse mleko, ki smo ga prepelali, tak da kapacitete ima očitno kar precej. Jaz sem tole s tovornjakom kar parkiral tam, ko je bilo prej, zraven mleka, ker mislim, da za naše greenhouse ne bomo še nekaj časa potrebovali vode, razen če se motim. Sej, a smo jim jo letos prepelali. Zelo me za sekundo zgrabila panika, ampak ja, vode imajo več kot dovolj, tak da sploh ne bo težav, tole bomo naredili še en krok, prej smo lahko lepo videli, da dejansko je tole območje dovolj veliko, da se tovornjak, evo, 180 obrne, zato da ne rabimo kol tole v kakih ovinkov rekvercati, ker to je bilo pa kar težavno in nepraktično. Da, fajn, je boljš imeti mogoče malo manjši vinograd za to, ja, če probam se ne zapiti mogoče, in kljub manjšemu vinogradu potem imeti malo boljšo dostopnost za vse večje mašinerije. Glede na to, da delamo pa zdaj res že z velikimi stvarmi. Naslednja velika stvar, ki jo bomo rabili, je pa naš case, kjerkoli se skriva. Aha, evo ga. In sicer, ja, treba je dati kravam hrano. Mislim, da celo tudi slamo in ostale zadeve. Dobro, slame še imajo neki, hrana je pa obvezna, to pa sploh ni debate. Poleg tega bi pa lahko za naslednje leto, če bo seveda denarja dovolj, že računali na kako investicijo v slurry spreader. Oziroma tanker za gnoj, s katerimi bi lahko naša polja gnojili. Zaradi tega, ker 150 tisoč litrov tega slurja oziroma tekočega gnoja pa ni malo. Ne vidimo, koliko je ostalo tu notri, če sploh kaj. Oh, bogih 1200 litrov, to pomeni, da nas čaka še en mix danes. Verjetno celo dva. Tudi to je tako delo, ki bi ga lahko dal v timelapse, ampak rajši ne bom zaradi tega pa. Ne bo timelapse v današnjem videu preveč, ker smo jih imeli zdaj že pa res kar ene par. Namesto tega bomo malo jump cutali. Verjetno ste delanje miksa že večkrat videli, tisti, ki spremljate serijo, zaradi tega, ker ja, krave pa treba res pogosto futrati. Teda dajmo tole prižgati.
skočimo v New Hollanda in nabašemo, bomo prvo en miks, pa bolj videli, kak je status, pa potem še drugega, če bo res nujno treba. Prvi miks seveda ni bil zadost, ker krave porabijo, mislim, da skoraj en miks pa pol vsaka 2-3 mesece. Če pogledamo... O, pa v bistvu je bil kar zadost, ampak bomo naredili še enega, ampak pol imamo pa eno veliko težavo in sicer na veliko, ampak res na veliko nam primankuje silaže. Itak smo zadnje čase delali v tem mikse manj silaže kot senate, da smo dali 3 bale sena, 2 bali silaže. Ampak tole je samo še za 2 miksa dost in mi nijemo nobenega polja trenutno kot travnika. Dobro, tetle mali delček sem rekel, da ne bom kosil, ker se ga ne splača. Moj plan je bil, da bi polje 51, potem ko dobimo še kako polje zraven, seveda prestrukturirali oziroma preorali, lepo posadili travo in imeli tam travnik za naše krave. Ampak, ker so tam še sončnice in čez zimo trava ne raste in do naslednje pomladi ne moramo kositi, do takrat bo to pokrave zagotovo pojedle več kot ta dva. Bo mogli, ja, travo posaditi tule na polju 46, ja sam upam, da ni prepozno za sajenje trave. Travo lahko sediš, dobro, do novembra, tako da to ni tako hudo. Bomo mogli zalaufati sedilnico novo in tamle spraviti noter travo, ker drugač bodo naše krave stradale, kar pa seveda, ja, nočemo niti najmanj. Evo, še en miks kompletan, tega itak ne bodo krave vzele v celoti, ker je že njihov peščer, oziroma kako se temu reče. Glavnem tu, ko jejo ven korito, ali karkoli, je že kar polno. Tisti, ko ste pravi kmeti, ne lahko pravite, kako se temu reče, bolj pravilno slovensko. Evo, 36.000 litrov je ostalo, ampak kot rečeno, tole ne bo zadost za do naslednje spomladi. Tako da bomo zdaj mi kar s kejsom zapregli ta veliko sejalnico. Lahko bi sicer s fendom, ker je zelena, pa je kejs bolj za oranje, ampak ne vem, itak v bistvu moramo iti preveriti. Zdaj sem tek malo hiter razmišljal, a je tole sploh preorano ali ni. Zgleda že. Needs rolling. Mogoče bi bilo najboljše, da clarifyamo tule na world mapi, kam spada to. Stubble tillage. Ok, to pomeni, da je zorano, to lahko direkt sadimo noter, tako da ne bomo imeli še z morebitnim oranjem dela. To bi bilo kar unlucky. Ampak tole bo tak zdaj rezerva v sili. Tule venene 2-3 bale bi verjetno šlo narediti, pa bomo delali kar te 6000 litrske bale, ki jih lahko z navadnim ovijalcem ovijemo. Namesto tistih, za kjer rabimo ekstraktore, ker tiste bomo itak vozili, bolj ko ne samo gorta na animal dealerja in nimamo sploh ekstraktore tukaj. Tule noter malo pšenico, nekaj malega fertilizera, dajmo tole za začetek spremeniti na... Zakaj je to unloadalo? Tega pa nisem hotel. Verjetno je spet kaka komanda na volanu malo čudno naštivana, medtem ko sem jaz vse sabo potegnil, cel planter. Unlucky. Dajmo ga malo za super strengthom popraviti, malo čitanja, ampak dobro. Boljško pa, da imamo težave, pol bi se ga moram še bolj sem dati. Takle nekaj bi bilo v redu. In tole moram zdaj nazaj noter nafilat. Zdaj sem razmišljal med zadnjim timelapsom, da bi bilo zelo zanimivo, če bi probal za malo več realizma, vsaj pač meni pri igranju in snemanju tehle farming epizod, na stream deck naštimati kake keybinde za, ne vem, dvigovanje hidravlik, ožiganje priključkov in podobnega. Zaradi tega, ker tudi v realnosti imaš to vse, tako da imamo stream deck na desni strani od volana, lepo ko ali na konzoli, na kakih novejših traktorjih, ali pa preprosto na takem side panelu z gumbi na starejših traktorjih. Teda to bi bilo kar zanimivo. Mogoče si bom pa tudi to naštimal. Ampak rabim pa jaz predtem naštimati na sider, evo, travo, takole. Malo ga zrikvercamo, da bomo čist na ravnem. In lahko sedimo. Se nema je tole prvič, ko uporabljamo tale sider? Ne vem. Morda pa. Iskreno se ne spomnim, da bi ga že kdaj uporabljali. Če smo ga pa šmet. Sem se zmotil. Pajna stvar pri tem seveda je, da bomo koncu v par sekundah. Tako tule se malo obrnemo. Glih toliko, da bom mogel še iti po sredini enkrat. Zdaj sem mislil prvo rundo narediti po robovih. Potem ima še eno v sredini. Ampak tale sider je glih mal premali, da bi lahko celo polje naredil v enem šusu.
In to je to. A sem slučajno tu na koncu nekaj malega spustil? Ne, nisem, okej. Okay. Sem se že ustrašil. Tole laze zložimo skupaj. In odpeljamo nazaj pod streho. Itak, to je bil res tak zelo mali job za tale orjaški sealc. Zdaj pa verjetno ena spet malo težja naloga in sicer ga moram rekvercati. Prej, ko sem ga ven spravljal, smo ugotovili, da jaz sem se kar fajn zapletil. Verjetno tudi zaradi tega, ker sem ga v napačno stran ven spravljal, dejansko bi bilo najbolj optimalno, če bi ga šel zelo v isto smer, kot ga zelo rekvercam, tudi prej ven spravljati. Pa da vidimo, kako bo pa z rekvercanjem šlo kaj boljš. Malo bolj že, če se bom popravil. In dejansko mi je ratalo ne ruknat še tizgale plantera. Super. Smo pa s tem zaključili za delo v avgustu. Nema se samo meni zdi, ali dejansko bilo dela v avgustu malo več, kot sem sam pričakoval. Na začetku vem, da sem rekel, da ja, avgusta ne bomo imeli veliko dela, ampak ja, pa so se pa pojavile krave. Njihovo mleko, njihova hrana in vse, kar na koncu vzame kar precej časa. Ampak ja, mislim, da bi lahko še danes napredovali do septembra, zaradi tega, ker bi septembra rad prvič prodal sir, ki smo ga prej videli v mlekarni, ker ima res dobro ceno. Zbudili se bomo verjetno, evo, demo ob 8. zjutri, september je že glih tak na meji med tistimi svetlimi meseci, pa tistimi meseci, ko je zjutri še precej temno. Ampak itak septembra overall ne bo toliko dela, da bi mogli se zbujati ne vem kako hitro. Že avgusta smo imeli čas na mislim na krat 5, pa smo šli spat že ob 11. zjutri. In ja, tale property maintenance pa production costs, to kar žere moj denar, zdaj ko ni konstantnega profita, je to kar velik, wow. Poli 48 in 49, oziroma grozdje je že pripravljeno za žetev. Torej očitno sem ga posadil prav čas in tudi zmulčil in vse prav čas, da je zdaj septembra že ready. Samo imam težavo, dež je in v dežu se to glih ne more žet. In druga težava, nijemo kombajna. Uf, ne moram reči, da se bomo grozdju posvetili v naslednji epizodi, ker za to je treba pa ogromno časa in ogromno tudi novih stvari zapravljati. Tule imamo pa, kosilnica, če se ne motim, 9,5 metrska, kunov merch max. Ampak, veš, tole bi se pa splačalo kupiti. To pa zaradi tega, ker večinoma itak delamo mi z silažo. Silažo je pa ful enostavneje delati, če ne rabimo uporabljati tistega velikega zgrabljalnika. In večkrat hoditi gor dol. Tako da mogoče bom to celo kupil, ampak dajmo za začetek malo denarja zaslužiti, zato da si bomo lahko potem privoščili to nadgradnjo, če bo primerna za nas. Tako da jaz bi rekel, da je zelo na vrsti Toyota Hilux, a imamo prikolico, nijemo prazne prikolice. Of course, nikoli nijemo prazne prikolice. Zdaj pa imamo prazno prikolico, tako da lahko dejansko se odpeljamo do mlekarne in v temle dežu prodamo naš prvi sir na kmetiji. Naša postaja bo tule noter, evo, pa še enkrat levo. Nema se to v sir sponu, ali ga bomo še kaj na zalogi. To bomo videli. 1500 litrov imamo na zalogi baterija, vse ostalo pa je sponano. Tako da v sir, ki ga imamo, je tukaj zunaj že pripravljen in to bo do 4 palete. To tudi ne bi smel biti tako slab profit, glede na to, kaka bi mogla biti cena za sir. Sem se slabo postavil in zdaj težko tele palete nalagam, ampak dober, bože. Zdaj, da bi čokolado tudi lahko prodali, to bi bilo fajn preveriti. Kje si čokolad, 6000 evrov, cena ne zgleda slaba, ampak januarja pa dejansko, tudi aprila je dost boljša kot zdaj, tako da se ne imamo sekirali z prodajo čokolade. Tole lahko vse lepo privežemo gor na prkolco, 4000 litrov sira, dobro, da sem šel s tole malo prkolco in ne z veliko tovornjakarsko, ker bi bila tista malo overkill, tole čist manageable količina tudi za naš pickup. Zdaj pa moram seveda še pogledati, kam bo mesto sloh pelo, ker excuse me, jaz ne vem, ko sem pred pol ure gledal v epizodi, da je kazalo, da je septembra bila najvišja cena, ampak zdaj je najvišja cena januarja in je septembra like low, 5718. Mislim, vse kaj dosti višja cena itek ne bo, tako da jem to vsem prodal, me sploh ne zanima. To je pa malo skemersko, gospod Farming Simulator. To je pa bilo zelo res skemersko. Jaz ono si pogledam ceno, septembra najvišja, bum, prijemo do septembra. Ja, zdaj bo pa cena najvišja januarja. Ja, to glih ne gre tako, tako da bomo v vsakem primeru tole pelali v grocery mart, ne glede na to, da cena bila je bila 100 evrov večja, ampak itek imamo sem 4000 litrov, tako da se to ne bo toliko
poznalo. Če bi imeli ful večjo količino, pa bi bilo verjetno že se splačalo malo počakati. Ampak sej ni važen, pravijo. Drugače lahko pa tudi sej ni važen merch dobite dol v opisu, ne, če koga zanima. Mal čist spontanega self-promotiona. Zdaj pa da vidimo. Ene 20.000 evrov jaz pričakujem, nekaj več, tako da mogoče si bomo lahko kmalo kupili tisto novo kosilnico. 22.406, pa ni to tako slabo. Čist v redu, za 4 palete sira je to čist v redu, glede na to, kdaj smo zdaj šele tole mlekarno kupili, je to kar dobra zadeva. Naslednjič, ko bomo prodali celoletni produkt oziroma zalogo sira, verjetno bo to januarja ali pač če se bo čart še kaj spremenil kdaj drugič, bo pa zna bi to še dost bolj profitabilno. Dajmo še zdaj našo parkolico parkirati nazaj tule v njen slot in to je to. Naslednjo epizodo se moramo lotiti grozdja, ker za danes nam tega časa ni ostalo. In imamo še tudi ogromno drugega dela, potem oktobra naprej za žetvijo in pripravo silaže za krave. Tako da dela nam definitivno ne bo zmanjkalo. Če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, lajkite video in ga šerite. In ja, se vidimo v prihodnji Farming Simulator epizodi. Ciao.